kot koordinator platforme smo se pravzaprav pozicionirali v središče arhitekturnega dogajanja. Ne le v Evropi, ampak kulturna Evropa nam je pomagala razviti en program, kakršnega na svetu ni. Sprejeti odgovornost, biti nosilc enega večjega projekta sodelovanja, ki traja 4, včasih celo 5 let, je velik izziv in velika odgovornost, se so od uspeha in naše prožnosti in profesionalnosti odvisni tudi vsi mednarodni partnerji. Ne? Ti projekti so zaradi tega bistveno bolj zahtevni, seveda, in nam pa omogočajo v resnici zelo, zelo kvalitetno delo, tako kot sem rekel. Omogočajo nam bistveno daljše planiranje, tako da tudi sama organizacija prisiljena se bolj profesionalno obnašati potem naprej. In na ta način se da pa v bistvu delati te osnovne dejavnosti na bistveno višji kvalitetni ravni, z boljšim osebjem, z temi mednarodnimi povezavami, ki jih sicer ni. Razvajamo veliko delovnih mest in to se zdaj pri tej krizi, kateri smo priča, tudi zelo, zelo sektorju pozna. Ne? Se pravi, da so ta evropski delež sofinanciranja projektov je izjemnega pomena za nas. Ne? In zato je mednarodno povezovanje esencialno, je ključnega pomena za naše delovanje in kakršnikoli novi prijemi, nove tehnologije in podobne stvari se razvijajo lahko predvsem v stiku z tujo produkcijo in pa z mednarodnimi izmenjavami.